Pozdravljeni, spoznajmo jih, beremo skupaj, tokrat pesem nizozemskega pesnika, ki je bil tudi gost mednarodnega Lirikon Festa Velenje 2010, Japa Robena. A narediva gost. Skoplji jamo, posadi drevo, previdno poleg mojega, se bosta skupaj borila z vetrovi in pred viharji ali družno molčala v nedeljskem soncu. In ko se bosta zvečer skozi trepalnice svojih vej spogledovala, boš videl, da bosta že gost načrtovala. Pesem je iz nizozemščine prevedla Draga Rinkema.